Dobro večer, cenjene gledalke, spoštovani gledalci. Moje ime je Aljuš Pertinač. Slovenija nima predsednika vlade, ima pa despojno prvo konkubino v državi Tino Gaber, vi pa spremljate najbolj politično korektno oddajo slovenskih televizij. Pri nas imamo traktorje. Kaj imajo pa v Dallasu? Poglejmo. Luka Dončić to sezono blesti kot še nikoli in ima sedaj tudi izjemno pomoč v enem najboljših strelcev lige, Kyrieju Irvingu. Sedaj pa se lotimo 96. oddaje pravljične sedme sezone Faktorja na TV3. Resnica boli, komentarji še bolj. Danes bomo za vas komentirali, papež je umir, ali lahko papež uspe z mirovno pobudo v Ukrajini. Papež je pozval k pogumu za pogajanja in dvig bele zastave. Ali ima prav, nam bosta povedala. Naša posebna gostja, dolgoletna dopisnica in poznavalka dogajanja v Rusiji in Ukrajini Polona Frelih in naš stalni komentator Janez Zupan. Polona, Janez, toplo pozdravljena v Faktorju. Čau, Aljuš. Dobro večer, živim. Polona, včeraj so se končale predsedniške volitve v Rusiji. Ni presenečenje, da je Vladimir Putin zmagal z rekordnim rezultatom. Eden prvih, ki mu je čestital za to volilno zmago, je bil mogoče za koga presenetljivo tudi papež. Kaj je ta rezultat volitev? Mislim, da ima zdaj Putin zagotovljen mandat vsaj do 2030, ne, če se ne motim. Kaj ta volilni rezultat pomeni za vojno v Ukrajini, po tvoje, Polona? Aljuš, najprej bi te želela popraviti. Putin lahko ostane na oblasti do leta 36, kajti po spremembah ustave ima pravico do še dveh mandatov. In res je, na petih predsedniških volitvah v Rusiji s sodelovanjem Putina je Putin ponovno zmagal. Od leta 2000 mu je podpora iz 52% narasla na 88% zdaj. Tudi zame, ki me zelo zanimajo novice iz vzhoda, so bile te predsedniške volitve tako predvidljive, da jim nisem namenila pretirane pozornosti. Ja, ob tem bi želela spomniti, da politična predvidljivost vsaj na vzhodu razumejo kot vrlino. In mislim, da bi tudi mi si morali bolj prizadevati za neko politično predvidljivost. Jaz bi rekla, da te predsedniške volitve v Rusiji so nekakšen ritual, s katerim Rusija notranji javnosti in zunanji javnosti pokaže, da so konsolidirani za voditeljem nacije, to je Vladimirom Vladimirovičem Putinom. Kar bi želela še spomniti je, da te poskusi vdove preminulega Alekseja Navalneva, Julije Navalne, da bi ob 12. nekako zmotili te volitve, niso naletele na plodna tla. Recimo, volitve so prvič v zgodovini Rusije potekale tudi preko digitalno. In recimo, Rusi v Sloveniji so mi sporočili, da recimo je bilo zelo, da tega pač si niso mogli posluževati in recimo, če so se odpravili pred konzulstvo, so tam nastajale velike kolone, kar so tisti opozicijski pripadniki ruske opozicije izkoristili in so kazali, recimo, to so pa, lejte, nasprotniki, opozicija, vrst pa nastali zaradi tega, ker pač ni bilo omogočeno na zahodu Rusom, da bi volili preko digitalnih orodij. Zdaj, čeprav vem, Polona, vdova Alekseja Navalnega je glasovala na teh volitvah, ne, na ruski ambasadi in je baje napisala Navalni na glasovnico. Jaz mislim, da takih primerov je veliko.
ampak to ne izpodbija dejstva, da je Vladimir Putin v Rusiji izjemno priljubljena figura, kajti pač on je predsednik za izredne razmere, vse biografije o njem, ki jih preberamo, bomo pač prebrali, da je pač to politik za izredne razmere, popularnost mu je vedno naraščala, recimo v času druge čečenske vojne, v času recimo terorističnega napada na Beslan. Rusi so mu odpustili celo debakel v gledališču v Dubrovki, kjer je zaradi ponesrečene reševalne operacije umrlo toliko ogromno število nedolžnih civilistov. Recimo oprostili so mu celo recimo debakel s podmornico Kursk, tako da kdor ne razume ruske mentalitete, pač tega ne more razumeti. Ruski predsednik Vladimir Putin je v Rusiji dejansko priljubljena figura in recimo vse dalje bolj priljubljen postaja tudi med zahodnimi prebivalci, kajti jaz sem videla, da recimo da na družbenih omrežjih številni mu izrekajo čestitke, recimo čestitke so mu pa recimo že predčasno cinično, ironično izrekli tudi številni evropski in zahodni politiki, ampak jaz bi te zahodne politike spomnila, da recimo, da tudi Evropsko komisijo vodi neizvoljena von der Leyenova, da recimo v Združenih državah Amerike imajo plutokracijo, da sta dva predsedniška kandidata z denarjem podprta kandidata, o tem, da obstaja tudi tretji kandidat, o tem ne vemo nič. Tako da moramo razumeti, da v različnih državah obstajajo različne oblike demokracije. Ja, absolutno. Janez, kakšen status ima med katoličani papež, to vemo, ampak recimo nek tovrstni njegov poziv, kot je bil ta v zvezi z Ukrajino, ne, kjer je pozval k pogumu za mirovna pogajanja in dvig bele zastave. Kasneje je bila potem debata okrog tega, je pozval Ukrajino k prodaji ali ni pozval k prodaji, ne, pač uradni predstavnik tiskovni Vatikana je zanikal, da bi papež pozval Ukrajino k predaji, ampak vendarle, če se najprej na to fokusiramo, kakšen status ima ta njegov poziv? Je to recimo vsaj za katoličane, na kak način zavezujoče ali ne? Preden da ti odgovorim na to vprašanje, ki je seveda zelo zanimivo in zelo kompleksno, bi se vseeno mečkan še navezal na polono, ja, izvoli, na to, kar ja, seveda, je pregovorila. Ja. In sicer, a ne, ta predvidljivost, mogoče najprej to, ta predvidljivost volitev, da je na vzhodu vrlina, ne, sej tudi v nekaterih drugih režimih je sploh bila vrlina, da se vedo naprej. Je pa tudi v Sloveniji neka predvidljivost velja, a ne, vemo namreč, da bodo po vsej verjetnosti izvoljeni neki novi obrazi na naslednjih volitvah. Torej, ja, to drži, ja, mi smo tudi močni. Tako, ja, tako da ta predvidljivost je zelo tako dvorezna, a ne. Ker je Polona rekla, a ne, to je bilo zelo zanimivo, ne, da je rekla, da je odličen, mislim, zanimivo se je njena analitična, sploh ne dvomo v njeno analitiko, ampak zanimivo, a ne, da je Putin predvsem torej predsednik za krizne razmere, a ne, mislim, da se lahko vsi trije strinjamo, da je izredno dober v ustvarjanju teh kriznih razmer, ja, in potem tudi svojega predsednikovanja naprej. Samo to za nazaj, recimo, te dve mogoče mini opaski. Kar se pa tiče papeža, je tako, no, zdaj, to, kar je on rekel, je v nekem intervjuju, ne, torej, to niso za katoličane zavezujoče zadeve, oziroma, da bi to bila neka, da bi se iz tega delala neka dogma ali pa nek nauk, ki ga mora vsak katoličan spoštovati in enako misliti, kot misliti papeža, ne. Zdaj, a ne, papež je v zadnjem času, tudi tisti katoličani, ki smo recimo temu izredno naklonjeni bili papežu Frančišku, pa tukaj ne govorim o samem inštitutu papeža kot takem, ampak v afiniteti do tega papeža, torej do papeža Frančiška, smo v zadnjem času kar nekajkrat močno zastrigli z ušesi, ker a ne, je določen segment v katolištvu, kjer so že od samega začetka torej proti papežu, proti njegovim pravzaprav proti njegovemu pontifikatu nasplošno. Yeah. Nekateri smo pa zelo bili, se pravim, smo nekako čutili neko afiniteto, pa se nam v zadnjem času podira, mogoče najprej s tem njegovim pismom Feduča Supplicans, ki je govoril pač o teh blagoslovih, kar sicer ni današnja tema, ampak za nekatere je bila to predvsej problematična stvar, da je na tak način razširil torej blagoslove, torej iz blagoslove posameznika na blagoslove dveh istospolno usmerjenih oseb, za tiste, ki ne veste, kaj je v tem
pismo Fiducia Supplicans bilo napisano. Zdaj, kar se tiče te bele zastave, ne, torej vatikanski oziroma papeški državni tajnik Parolin je potem v nekem intervjuju post festum razlagal te stvari v tem smislu, ne, torej, da papež ni govoril o predaji, ampak da je govoril o tem o prekinitvi ognja, torej za pogajanja, ki bi iz tega sledila, ne, torej, da se že začnimo pogajati, da so žrtve, da trpijo ljudje in tako naprej in da se ogen prekine in se pogaja. Zdaj, a ne, tudi, ne vem, Parolin recimo je potem kasneje rekel, ne, da naj bi se ustvarjali pač pogoji za torej diplomatsko rešitev v iskanju pravičnega in trajnega miru. Mislim, da je tak prav citat iz tega intervjuja za nek italijanski časopis, nacionalni časopis. Tudi seveda potem je Sveti oče je pa v tem intervjuju, ki ga je imel, pojasneval, da so pogajanja niso šibkost, temveč moč, da to ni vdaja, ampak da je to pogum, če se začnejo pogajati. Uh-huh. Ne? Zdaj, jaz sem se zdaj v teh dneh, ko sem zvedel, da bom to temo komentiral, sem se skar predvsej ljudmi pogovarjal, tako na eni strani, kot na drugi, celo ene par Slovencev, ki delujejo v Ukrajini, poznam, pa so vsi predvsej skeptični do tega poziva. No? Nekako ukrajinski narod nasplošno, a ne, ni nekako ne razume tega papeževega poziva, še posebej v luči tega kot predaja, poziv k predaji, ne, kar se je potem kasneje nekako poskušalo preartikulirati v neki drugega. Ne. Zdaj, a ne, in tukaj pravzaprav temeljni problem tega papeževega pontifikata je ta, da se enostavno papež preveč oglaša. To smo zdaj lahko videli v kar nekaj primerih že, da mogoče ta inštitut, ki ga uporablja, ne, ker preteklosti papeži niso bili taki, da bi zdaj izredno veliko govorili, pa izredno veliko se pojavljali v nekih intervjujih, kjer delijo seveda neka mnenja, ki so tako ad hoc mnenja, ne, niso stvari neke premišljene, niso stvari neke odobrene z ne vem kom, posvetovane in tako naprej, ampak papež današnji v ogromno teh intervjujih podaja neka mnenja, ki nas potem veliko krat tudi presenetijo in ki potem rabijo nek krizni management potem odzadi, kaj pravzaprav je papež s tem mislil. Tako da v tej pobudi katoličani vidimo predvsem to, torej neko prenagljenost, kot je v zadnjem času že kar nekajkrat bila, neko nepremišljenost in hkrati tudi neko naivnost, ki bi pa mogoče potem v drugem modelu oddaje malo več o tem mogoče povedal. Ja, zelo zanimivo. Voda sta naredila, se mi zdi, no, tako mi čakamo nadaljevanje, ampak vsem predlagam, da si vzamemo krajši premor. Tako da ne nam iti, gledalke, gledalci, se vrnemo po oglasih, ko nadaljujemo s komentiranjem, ali bomo dočekali papežev mir v Ukrajini. Ostanite. Ponovno pozdravljeni, z nami sta še vedno naša posebna gostja, Polona Frelih in naš stalni komentator Janez Zupan. Pogovarjamo pa se o tem, ali lahko papež uspe z mirovno pobudo v Ukrajini. Polona, zakaj ti misliš, da se je papež ravno zdaj oglasil za to mirovno pobudo? Pač jasno je, gre za inteligentnega človeka, gotovo je vedel, pač, kakšne reakcije oziroma odzive bo sprožilo to njegovo stališče, ki ga je, kot smo povedali, v uvodu daje zaupo v enem izmed nedavnih intervjujev. Lejte, ko je med drugo svetovno vojno odposlanec papeža Pija XII, ki je bil zaradi tesnih vezi z Hitlerjem, pojmenovan tudi za Hitlerjevega papeža, prišel v Moskvo k tovarišu Stalinu in mu je predlagal mir z Nemčijo, je tovariš Stalin vprašal, koliko divizij pa ima Sveti sedež. S tem je seveda hotel povedati, da Sveti sedež nima strukturnih mehanizmov, to se pravi, nima vojske, zato na neki praktični ravni ne more nič narediti. In tako na ta poziv trenutno gledajo tudi v Rusiji, kajti v Rusiji, če gledamo vojaško, če sem pred enim letom v tvojo oddaje, Ljuš, rekel, da je Rusija nepremagljiva, saj ima toliko in toliko jedrskih konic,
Rusko gospodarstvo se je popolnoma preformatiralo na vojaško gospodarstvo. Ja, recimo, vojna ekonomija. Vojna se, ekonomija ja. Popolno. Recimo tele šahede, iranske drone proizvajajo v Rusiji. Zelo so pocenili, pohitrili proces, izboljšali so upravljanje in se imenujejo Gerani. Potem recimo v Rusiji imajo zdaj te FAO leteče bombe, ki so jim dali krila upravljanje in recimo to je tudi ključno za zmago v Avdijevki, tako da Rusija je vojaško ful premoči in če se bo pogajala pod ruskimi pogoji. Ja, s pozicije moči. Ne? S pozicije moči. Jasne. Potem druga stvar, ki sem želela tukaj še opozoriti, papež oziroma Sveti sedež je predstavnik globalne elite. In kot sem že rekla, globalna elita nima strukturnih mehanizmov, nima vojske, tako da globalne procese usmerja s premišljenim usmerjanjem informacij in če je prišlo iz Svetega sedeža pobuda za mir, to pomeni, da si globalna elita končno želi mir v Ukrajini in kar si želi globalna elita, se ponavadi tudi uresniči prej, prej ali slej. Kar je pa mene v zvezi s tem pozivom papeža zelo presenetilo, so me pa presenetili odzivi kristijanov, ki so se z vsemi topovi spravili na papeža, ki je predlagal edino logično stvar, da se začnemo pogajati o miru. Zdaj v kratkem se bliža veliki katoliški praznik, Velika noč. In jaz bi te razgrete kristijane bi jih pozvala, ne namesto, da nesejo butarice, k blagoslovu ne prinesejo orožje, in da se potem odpravijo na fronto v Ukrajino, ne tja ne pošiljajo Ukrajincev, kajti v zadnjem članku Washington Posta smo lahko prebrali, da v nekaterih ukrajinskih vaseh že skoraj, da ni več moške populacije. Tako da jaz mislim, da je to pač nekako genocid nad Ukrajinci in jaz se tudi ogromno pogovarjam z Ukrajinci, ne samo s tistimi, ki so zdaj tukaj na varnem v Sloveniji, ampak tudi z Ukrajinci, ki so ostali v Ukrajini in z Ukrajinci, ki živijo v Sloveniji in jim je v interesu mir. In enostavno vsi pravijo, da imajo te vojne dovolj in da si želijo samo mir. Mladi ukrajinski fantje so pripravljeni plačati $10,000, da bi se lahko izognili mobilizaciji. Jaz mislim, da je ta poziv papeža za mir še kako na mestu, kajti ko bo zmanjkalo Ukrajincev, kaj bo naslednji korak? Bomo začeli na vzhodno fronto, tako kot smo že včasih pošiljati Evropejce, slovenske fante, recimo brat mojega pradeda recimo je umrl v Galiciji. Jaz si ne želim, da bi otroci mojih sosedov umirali na vzhodni fronti. In če zdaj, če se navežem še na tisto začetno Stalinovo, koliko divizij pa ima Sveti sedež, bi pozvala, da je odgovornost nas vseh, da končno prenehamo s pozivi k pošiljanju orožja v Ukrajino. Recimo, pred dnevi je 8 slovenskih poslancev v Evropskem parlamentu podprlo resolucijo o pošiljanju orožja dolgega dosega in o tem, da morata Zveza NATO in Evropska unija v Ukrajini nameniti 0,25% BDP-ja. Jaz bi to poimenovala nekakšen ukrajinski krvni davek. Jaz mislim, da v Sloveniji moramo v prvi vrsti poskrbeti za Slovence. Jaz poznam ogromno starih upokojencev, čigar pokojnine dosega maksimalno 350 evrov, zato mislim, da je pač odgovornost naše oblasti, da najprej poskrbi za Slovence kot drugo. Recimo ta poziv k premirju ni prišel samo od papeža, pač pa je prišel tudi strani madžarskega predsednika Viktorja Orbana. Viktor Orban je s takim pozivom, oziroma je to povedal po srečanju z ameriškim predsednikom Donaldom Trumpom. Donald Trump je prav tako kot papež, predstavnik globalne elite,
In ima zelo velike možnosti, da zmaga na teh predsedniških volitvah. Čeprav se mi, naša politika evropska se obnaša, kot da to ni mogoče, ampak dejansko vse javnomnenjske raziskave na to kažejo. Jaz imam zelo rada jezik in se veliko ukvarjam z analizo besedil, tudi v časopisih. Za te potrebe sva s prijateljem razvila tudi zelo zanimivo aplikacijo, digitalno, Text Visualization Application, ki analizira vse novice, ki se čez dan zvrstijo v svetovnih medijih in potem pokaže, kaj je v pozitivnem kontekstu predstavljeno, kaj je v negativnem kontekstu predstavljeno. Ruski predsednik Vladimir Putin je izrazito vedno predstavljen v negativnem kontekstu, kar pa je presenetljivo, da se Donald Trump v teh novicah svetovnih pojavlja vedno več in vedno v bolj pozitivnih kontekstih, kar recimo, če bi spremljali slovenske medije, tega občutka ne dobimo, kajti recimo pred dnevi sem na Slovenskem nacionalnem radiju slišala, da je Joseph Biden eden od najboljših slovenskih predsednikov. Ne smemo pozabiti niti ameriških, ameriških predsednikov. Ja. Ne smemo pozabiti niti to, da pač da je Donald Trump poročen s Slovenko in da recimo, včasih smo imeli Slovenci zelo ambiciozne diplomatske pobude. Če se še spomnite, smo gostili prvo srečanje Busha, Putina na Brdu pri Kranju. Potem smo imeli še neke ideje, da bomo gostili prvo spravno srečanje patriarha in papeža. Zdaj so te ambiciozne pobude poniknile in recimo, jaz bi nekako rekla, da je Viktor Orban nekako sel Donalda Trumpa za Evropo in sporoča to, kar bi Donald Trump želel sporočiti Evropi. Mene zanima, zakaj to ni Slovenec, če imamo pač zveze v tej beli hiši, ker tudi recimo nekdanja prva dama recimo ni povsem pozabila teh slovenskih korenin. Recimo, ko je umrla njena mama Amalija Trump, smo v dolenskem listu je bila usmrtnica, maša za Amalijo Trump je bila recimo na raki. Tako da jaz mislim, da Slovenija bi se mogla priključiti na ta voz in mora biti možnost, da mogoče Donald Trump ponovno postane ameriški predsednik. Se, mogoče do tega še pridemo. Janez, zdaj, papež ne, je rekel med drugim, da bi bil samomor. Prav, treba se je pogajati, ker je to boljše kot samomor nacije, ker nadaljni odpor, saj po papežem mnenju, pač Ukrajincev ni smiseln v tej vojni, očitno je, da papež misli, ne more zmagati. A je to mogoče po tvoje lahko papežev motiv, ne? Vemo, da pač cerkev nasprotuje samomorom, če nasprotuje samomorom pač ljudi, ne? Posameznikov verjetno nasprotuje tudi samomorom nacij. Ne, jaz mislim, da ne. Mislim, da ta poziv oziroma ta definicija tega ni ravno vzročno posledična zato, da bi papež v tem kontekstu pozival k prekenitvi oziroma k tem predaji, ne predaji vprašanjem, pač k pogajanjem, recimo, ne, post festum razloženo. Zdaj, kar se tiče tega, da papež, a ne, poziva, ne, s tem legitimno seveda ni nič narobe, ne, in tudi z veliko stvarmi, ki jih Polo napravi, se seveda lahko vsi strinjamo tudi o tem neizmernem trpljenju ukrajinskega ljudstva, torej neizmerno velik žrtvam na strani seveda tako Ukrajine kot Rusije, mladih fantov, ki so v nekih družinah, ki jih nikoli več ne bodo videli, ker je eno tako ogromno trpljenje tukaj odzadej, ne, tako da v tem kontekstu se seveda vsi strinjamo s tem, da bi bil mir, da je mir tisto, kar je treba zasledovati, a ne, tudi tukaj, ko je Polona govorila o odzivih katoličanov, seveda so se nekateri katoličani odzvali izredno vročekrvno, nekateri pa tudi ne, torej vročekrvno v tem smislu, da seveda se zavedamo, da je mir tisto, kar je nekako vedno težna kristjana katoličana, ampak vendarle v tem pozivu, tako kot sem že rekel, tudi Ukrajinci, vsaj tisti, s katerimi sem jaz v kontaktu, oziroma Ukrajinci, to so tudi Slovenci, ki delujejo kot humanitarni delavci v Ukrajini, pravijo, da ne čutijo tega poziva kot poziva, ki bi Ukrajincem v tem trenutku pomagal. Ne? Ker vendarle se, če spremljamo tako kot je Polona rekla tudi, a ne, geopolitiko, a ne, se lahko hitro prepričamo, da tisti, ki so za te pozive, ali dajmo orožje dol, pač pustimo stvari, kakršne so, so to pozivi, ki so izrazito, tako kot se reče, proruski, a ne, torej
pozivi, v katerih, ki so, tako kot smo slišali, ne, ki so izredno naklonjeni tudi Putinu kot predsedniku, vendar le pa v Ukrajini to drugače vidijo. Ne, vidijo podobno kot tukaj na Zahodu. Ne, torej, ne spregledujejo teh imperialističnih teženj Putina, torej po nekem ozemlju, ki bi ga mogoče kot velika Rusija zopet želel pridobiti, ker moramo se zavedati, ne, tudi papež je že v preteklosti, to ni bila zdaj prvi poziv papeža k miru, a ne. Papež je že v preteklosti pozival, ne vem, 2022, je tudi na veliki petek, torej tudi pred velikonočnih praznikih oziroma je recimo izjavil, da ukrajinska in ruska mati nosita isti križ, a ne, in takrat so bili Ukrajinci zelo razočarani nekateri, ne, nad temi pozivi, ne, ker vendar le je jasno, da če se bo sklepal nek mir, je jasno, kaj Ukrajini ne bo več pripadalo, a ne, kaj pa ji še vedno bo. Seveda, še enkrat rečem in še enkrat poudarjam, ne, katoličani smo absolutno za to, da je mir, ampak zadeva je toliko kompleksna, ne, ker vendar le težko presodimo, je izguba dela nekega ozemlja lahko legitimna ali je nelegitimna, ali kaj zdaj to pomeni, kaj pomeni tudi za samo geopolitiko Zahoda kot takega, ne, ne samo geopolitiko v tem območju Rusija-Ukrajina. Tudi seveda slišali smo vsi te grožne, torej Putina z jedrskim grožnjo, v smislu tega, ja, imamo jedrsko, imamo uno, ne. Tako da vse te stvari so izredno, izredno težavne in izredno problematične. Super bi bilo, ne, tudi papež kot neka moralna avtoriteta je še vedno na nek način lahko postavlja, a ne, pa recimo, da se lahko strinja s Polono, da je tudi del tega nekega vplivnega omrežja, ne, ki ne želi več, ki ima dovolj te vojne v Ukrajini, ne, čeprav tako, kot sem že rekel, no, papež je že v preteklosti večkrat, tudi lansko leto pa tako, ne, pa pred lanskem že je pozival k miru, ne, torej, da nekako bi lahko bil nek medijator, ne, ampak vendarle Ukrajinci nimajo preveč zaupanja v njega, kakor jaz stvari vidim, oziroma kakor sem jaz se za stvarmi lahko pozanimal, v tem smislu, da se spregleduje, se pravim, te imperialistične težne, pa to, da je večkrat kot ne, nekako tudi Putin do njih bolj sfigo žepo kot ne. Janez, še eno podvprašanje imam zate, preden damo spet besedo Poloni. A ti misliš, da je možen drugačen, ugodnejši razplet ukrajinske vojne, če ne pride recimo do pogajanj o miru oziroma primirja? Misliš, da lahko Ukrajinci na bojišču dosežejo več, kot bi recimo lahko dosegli s takimi pogajanji? Se raven, to je ta kompleksnost tega problema. Jaz mislim, da ne, a ne, iskreno, a ne, gotovo, da v tem konstelaciji, ko se pošilja orožje, ko se pomaga na ta način, v Ukrajini problem ni rešljiv v smeri ugodnega razpleta za Ukrajino. Tako da, ja, bi rekel, da ne, ampak vendarle, kaj zdaj narediti, je pa vprašanje za, ja, je pa recimo zame kot nek omejenega poznavalca te problematike izredno prekompleksno vprašanje, da bi lahko rekel, kaj bi zdaj bilo prav, ne, ker tudi, a ne, tudi navajeni smo, a ne, tudi če se kot Slovenco vprašam, ne, kaj bi se zgodilo, če bi zdaj nekdo Slovenijo okupiral, ne, in si človek reče, ja, pa kaj bom jaz se boril za to, da bo potem Tina Gaber, pa da bo Robert Golob nam vladal, pa da si bodo denar, a ne, vse te stvari predstavljajo en tak globalen problem tega, da država na nek način zgublja svoj pomen, ki je pa vendarle z nekim namenom bil konceptualiziran in vendarle z nekim namenom obstaja. Ne? Je pa to danes vse pod vprašanjem, tako kot so pod vprašanjem tudi druge stvari, tudi moralno-etične in tako naprej. Polona, zdaj, ta ukrajinska vojna, ne? Jaz priznam, bil sem med tistimi, ki nikoli nismo verjeli, da bo Putin recimo usprožil, ne? Očitno smo bili v veliki zmoti. Po drugi strani pač niso katoličani, ampak tako Ukrajinci kot Rusi, ne, so dominantno pač iste vere. Če druga ne, so oboji pač sta oba slovanska naroda. Zdaj papež se oglaša s pozivi k miru in pravi, številni so se ponudili, da bi pač omogočili ta pogajanja oziroma kot posredniki, med njimi tudi Turčija. Ne. Se mi zdi to tri nenavadnosti, ne vem, če sem jih dobro opisal. Skratka, papež poziva, da bi Turčija prevzela mirovna pogajanja o konfliktu med Ukrajino in Rusijo. Kaj ti praviš na vse to? Ja, jaz pravim, da je več možnosti, da bo
da se pogajanja zgodila v Turčiji kot v Švici, kar je bil tudi eden od prvotnih idej. Tudi ni naključje, da se je ta ideja o belem golobu pojavila prav v švicarskem časopisu. Švicarski novinar je prišel do tega in iz ruskega zunanjega ministrstva je že prišel odgovor, da Švica pač ne more biti medijator, zato ker Švica je izgubila svoj nevtralni status, takoj, ko je privolila to, da se zapleni rusko premoženje in se ga da v ukrajinske reparacije. Tako da Rusija se je pogajala za mir Minsk 1, Minsk 2. Ampak oprosti, če lahko tukaj imeti klic, Polona. Turčija, recimo, ko že govorimo o tej izgubi statusa medijatorja, ne? Dobar, mednarodna teža Turčije, Švice, lahko bi spet se vrnili na Stalina, ne? Koliko divizij ima, recimo Erdogan, koliko jih ima Švica, ne? To ni vprašanje, ampak vseeno. Vse Turčija pa recimo pošilja orožje, ne? V Ukrajino, ne? Recimo drone tipa Bayraktar in tako naprej. Zdaj, je tu malo, se mi zdi, so vse en dvojna merila. Ne? Jasno je, da pač verjetno Rusi ne morejo mirovne pobude Turkov zavrniti enako preprosto ali pa z enako vehemenco, kot recimo lahko neko švicarsko. Ne? Ne vem, jaz mislim, da je popolnoma vse eno, kje bo, bodo pogajanja, važno, da ta pogajanja bodo. Kot sem že prej omenila, jaz mislim, da bi bila Slovenija idealna država, kajti mi smo mali, ampak z neko moralno veličino bi lahko postali pomemben partner v mednarodnih odnosih. Ampak mi tudi odnosih. Recimo pošiljamo Ukrajincem orožje, ne? A nismo potem po teh ruskih standardih tudi mi izgubili ta svoj status. Čeprav v štartu se strinjam, ne, smo bili ena redkih držav, ko smo imeli enako dobre odnose tako z Ukrajino kot z Rusko federacijo, ampak ka misliš, da to še vela, a bi Rusi pristali na to, da bi recimo pogajanja vela pri nas? Jaz ne vem, ker ne poznam, ne vidim v ruske glave, ne vidim v glave tega, kaj razmišljajo Rusi, ampak jaz mislim, da Rusi so prej zelo radi sodelovali z komerkoli iz Zahoda, so tudi spregledali take nedoslednosti, napake. Zdaj pa mislim, da so se na podlagi tega sporazuma Minsk 1, Minsk 2, potem ta dogovor, ko so se Rusi umaknili iz Kijeva in so potem spet zahodnjaki minirali mirovno pogodbo, da so se nekaj naučili in jaz mislim, da bo do spremenjene pozicije oziroma do tega bo prišlo, ko bo prišlo do spremembe elit, političnih elit v Evropi, ki se bojo, ko ne bojo več imeli te rusofobnega stališča in po mojem, kdaj bo prišlo do spremembe teh evropskih političnih elit, če ne prej, ko bojo evropski državljani obobožani, kajti ena od posledic te ukrajinske vojne je tudi propad evropskega gospodarstva. Ne vemo, če je bila to prvoten namen Združenih držav Amerike, ali je to samo stranska posledica. Jaz mislim, da so se Rusi v tem času te ukrajinske vojne ogromno naučili in ne bodo več tako zaupljivi. Zdaj bi se pa rada še jaz čist tako zelo kratko navezala na Janeza. Jaz v nasprotju z njim mislim, da ima Rusija imperialne ambicije, kajti to ukrajinsko vojno je bila dobesedno pahnjena. 8 let so trpeli iztrebljanje svoje manjšine na vzhodu države. Pozivali so k pogajanjem, predlagali so kompromise, Zahod jih ni poslušal. In če je kdorkoli mojster ustvarjanja izrednih razmer, po mojem, to ni ruski predsednik Vladimir Putin, jaz bi ga imenovala mojster zagovarjanja ruskih nacionalnih interesov. Po mojem, dober politik, katerikoli njegova vloga je predvsem, da zagovarja nacionalne interese, suverenost svoje države. Mojstri ustvarjanja izrednih razmer so, se vemo, kdo je v zadnjih 20 letih povzročil vse vojne. Ne Rusija, pač pa nekdo drug. Ja, zdaj, ko praviš, ne, glede Putina, Polona, se mi zdi zanimivo, oglasil se je tudi nekdanji svetovalec ukrajinskega predsednika Zelenskega, Arestovič, ne, ki je rekel, da če je iskren, če bi bil on v Rusiji, bi tudi glasoval za Putina, mogoče. Kot zanimivost, ne, še ena dodatna v tej koloboci zmešnjavi, ki pa nažalost je zelo krvava, ne, ima globalne posledice. Janez, vprašanje zate, zakaj recimo papež ni sebe ponudil za medijatorja? Zakaj govori recimo o tem, da bi to lahko bila Turčija? Človek bi pričakoval, ne, z pozicije tudi na kateri je, ali njega kaj ovira pri tem, ali so kakšni drugi razlogi po tvoje? To pa, na to pa ne bi znal odgovoriti, pravzaprav. To pa
A veš, sprašujem te zato, ker si prej rekel, ne, da je tak ambiciozen, ne, če to prava beseda, skratka se rad oglaša in se, strinjam, se več oglaša in to. In, ne, to bi ga najbolj postavilo pod žarometa. Ja, to se strinjam in je čuden to, ja, da ni sebe predlagal. Se lahko samo strinjam s tabo oziroma s tem vprašanjem, ki si ga postavil, torej zakaj ni sebe postavil kot tistega, ki bi lahko. Vendarle, a ne, verjetno neke ambicije v tem kontekstu ima, ne, se verjetno, mislim, če je predlagal, bi verjetno se tudi aktivno želel. Mogoče mu je nerodno, pa čaka, da bo kdo drug to naredil. Pa da bi njega predlagal, no se to imaš prav, ja, se sebe ni preveč. Higienično predlagati. Ja, samo to bi še rekel. No, tisto, jaz nisem sicer rekel, da Putin, jaz sem samo se navezoval na Polono, v teh, torej, da je mojster reševanja kriznih, pa sem se potem na to navezal, zakaj bi lahko bil zakaj tudi mojster ustvarjanja kriznih razmer. Je pa še ena stvar, ne, tudi moj brat, recimo, kaj kar dost po Rusiji delal, a ne, se strinjam, a ne, Rusi so pač na nek način zelo pripadni Putinu, a ne, seveda te volitve so vedno pod vprašajem, a ne, se pravi, ker je že tok naprej znano, je vedno ja, neka dilema, konkurence ni, pa neka dilema, kaj je zdaj s temi volitvami sploh je, ampak dejstvo je, da je rusko ljudstvo tako močno prepričano v to, da jih Zahod že ves čas skuša, a to upravičeno ali neupravičeno, imamo zdaj premalo časa, da bi to se spraševali, ampak torej je prepričano, da Zahod jim želi slabo in politiki ruski jih prepričujejo, da jim Zahod želi slabo in iz tega potem tudi te emocije izhajajo. Uh-huh. Evo, zanimiva debata je bila, seveda bi lahko še nadaljevali, ker nažalost se bo verjetno nadaljevala vojna, tako da tudi z veseljem še ob kateri drugi priložnosti. Za danes pa Polona Frelih, Janez Zupan, najlepša hvala za vajne komentarje v naši vdaji. Gledalke, gledalci, to je bil o tem, ali bomo dočekali papežev mir v Ukrajini, že 1004. faktor na TV3. Jutri bomo za vas komentirali lov na petice, kakšen je sistem ocenjevanja v šoli in družbi pri nas nasploh. Ne zamudite, predvsem pa ne pozabite. Ni vseeno, kdo kaj reče.